Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, danes gostim najstnico, katere ime vam ne bomo razkrili. Tudi njeno identiteto ne boste izvedeli, ne boste je videli, njenega obraza, kajti identiteto skriva njena družina. Tako je tudi le to njena želja. Aurora Anima Mea je namreč medij. Je namreč deklica, ki ima posebna videnja, ki so se začela že zelo, zelo zgodaj. Danes boste spoznali njeno pot. Danes boste spoznali, kakšne sposobnosti ima in kako z njimi živi. Prvič na televiziji je danes v naši družbi. Torej, Aurora, pozdravljena, dobrodošla. Jaz sem te sicer že obiskala, pri vas doma sem bila, želela sem spoznati tebe, videti tvojo družino, ker sem slišala zate, sem mislila, a ne, to ne more biti res. Verjetno se je že tudi pri vas kdo oglasil, kakšen dvomljivec, ne? Ja, že kar nekajkrat. Kako se je vse skupaj začelo pri tebi? Saj to zgodbo opisuješ tudi v knjigi, ki si jo izdala kot 12-letnica, ampak s čim se je začelo? Prva videnja so se pojavila, ko sem bila še zelo majhna. Z meditacijo sem se začela ob podpori svoje družine ukvarjati pri 9 letih. Okay. Nenehno sem videla različne oblike, pisane oblake, svetlobo. Moja videnja so se potem z meditacijo vedno bolj razvijala. Enkrat pa smo dobili duhovno sporočilo iz sveta ljubezni, napiši duhovno knjigo. Okay. Najprej sem bila zelo presenečena, ampak sem se vseeno lotila pisanja. Pri 10 letih dejansko? Ja. Wow. Ena izmed prvih stvari, ki jih tukaj opisuješ, je dejansko ta komunikacija z Arnoldom. Ja. Kdo je v bistvu Arnold? Kako je to izgledalo? Arnold je v bistvu moj duhovni prijatelj v duhovnem svetu. Večkrat sem obiskovala tisti duhovni svet in tam je potekalo moje duhovno učenje. Učila sem se ravnanja z ljubeznijo, čutiti in biti ljubezen in tudi kako na življenje, stvari in bitja gledati z duhovne plati, z ljubeznijo. Pomembno je prisluhniti svojemu srcu in sanjam ter prepoznati njihovo pravo sporočilo. Kaj vse pravzaprav zaznavaš? Že ko pogledaš nekoga, vidiš določene zadeve, vidiš določene informacije, kako izgleda, kako opiši nam ta svoj dar, ki ga imaš? Najprej vidim dogodke preteklih življenj, ki imajo močno povezavo in vpliv na izbiro učenja v tem utelešenju. S temi videnji se razjasne in pokaže marsikakšna povezava s sedanjim življenjem. Z videnjem se pomaga pri razčiščevanju vezi, situacij, medsebojnih odnosov. Če smo se kje zataknili, ali kaj, ne? Ja, ker recimo jaz vidim, kako je do neke situacije prišlo in zakaj. In tako situacijo recimo razumemo, jo zato tudi lažje sprejmemo in razčistimo. A je dejansko, kako to recimo poteka, ne vem, znotraj naše družine, a ne? Recimo, je možnost, da je bila moja mama v prejšnjem življenju v bistvu moja sestra ali pa moja, ne vem, teta. A se v bistvu skozi življenja vidiš, da se gibamo znotraj te družine? Kako je s tem? Ja, definitivno. Zmer imamo druge vloge in lahko si tudi zamenjamo. Naprimer, lahko se zgodi tudi to, da v enem življenju je mož, naprimer, ubil svojo ženo. Duši se po smrti dogovorita, kaj bi se lahko v naslednjem življenju zgodilo, da se on nauči, da to ni bilo prav. Lahko se zmenita, da si tudi zamenjata vlogi. Se pravi, bereš dušne dogovore? Ja. Wow, izjemno. Do teh dušnih dogovorov, se pravi, preko meditacije prideš do tega? Ja. Kako so tvoji starši ugotovili, da je res nekaj na tem, da ni to samo tvoja, ne vem, ful bogata domišljija, ki itak imajo vsi otroci?
V bistvu so bili tako, kot neka potrdila so bila vedno. Videla sem toliko v bistvu slik, toliko stvari sem kot vedela, pa recimo sploh, da mi nekdo za nekaj ni povedal, jaz sem pa kar to vedela. In marsikdaj so se nam pojavljale te potrditve, vedno je nekaj, kar to potrdi. Svoje identitete ne kažeš, oziroma tvoji sošolci recimo tudi ne vedo, ali kako? Ne, razen moje najboljše prijateljice, ki ji pa res lahko zaupam in je zato tudi odprta. Drugače pa nihče ne ve. Ne. In kako se počutiš ob tem, a nisi ono, kako bi jim povedala? Ja, včasih tudi, ampak zaradi mladosti še ne povem. Ko bo čas in ko bom začutila, bom pa tudi to povedala. Se bojiš, da bi te označili kot, ne vem, čudakinjo, ful drugačno in da bi te zaradi tega, ne vem, se ne bi hotel družiti s tabo? Mogoče je glede kakšnih sošolcev res tako, ampak v glavnem pa samo še ne čutim, da bi bil za to čas. Wow, zanimivo. Pravzaprav je vsa tvoja družina, mislim, ste posebni, imate neko posebno poslanstvo, skupaj meditirate, skupaj živite to duhovno življenje dejansko v praksi. Ja. In tudi ostali člani tvoje družine imajo kakšne sposobnosti? Ja, imajo in tudi skupaj skozi sodelujemo in se dopolnjujemo. Nisem edina, ki vidim, nisem edina, ki dobivam sporočila. Vsi se skupaj povezujemo in tvorimo tisto celoto. Se ti zdi, da imamo vsi neke take sposobnosti, ki jih moramo mogoče zbuditi, ali si je pač tvoja duša za to življenje res zbrala to misijo, da pomagaš ljudem ravno s tem, da jim poveš, ni tu hudo, to je tvoj dušni dogovor, zdaj je tako, to lekcijo moraš dati čez. Kaj misliš? Nadčutne zaznave so del vseh nas. Pri nekaterih so izrazitejše, drugi jih komaj opazijo, eni pa sploh ne. V vsakem primeru pa so prisotne. In tudi ni nujno, da se vedno pojavijo v obliki videnja. Lahko so tudi sanje, občutki ali pa neki dogodki. Recimo mi srečamo neznanca, ki nam mimogrede pove nekaj, kar je za nas v resnici izrednega pomena. Tudi to je lahko duhovno sporočilo. Tudi nočne more so duhovno sporočilo. Lahko se pojavi tudi kot notranji občutek. V takem primeru velikokrat mislimo, da so samo naše misli, je pa v resnici duhovno sporočilo. Wow. Zdaj v tem posebnem času verjetno dobivaš tudi kakšna kolektivna sporočila oziroma sporočila za več ljudi, za maso ljudi, recimo, ne vem, za Slovenijo, za svet, ker so čudni cajti. Ja, toliko, kot mi je dano, ne dobivam zdaj teh podrobnosti, ker v bistvu to ni zdaj niti zame toliko pomembno. Je pa pomembno, da ne glede na situacijo, smo še vedno ostanemo v občutkih božanske ljubezni in da nas ne zanese, da ne prevlada strah. Zdaj o tej božanski ljubezni, kaj to je, kako to začutimo, kako to doživimo, izkusimo in tako naprej, boš govorila tudi ta dogodek, ki ga pripravljamo preko spleta dejansko, in tem ljudem pa boš v bistvu razkrila sebe, se jim boš pokazala. Ja, verjetno ja. Verjetno ja. Bom videla, ja. Boš videla, ker če boš začutila, da so pripravljeni, recimo. Ja, točno tako. Odlično. Kaj bo namen tega našega spletnega srečanja? Tudi neka meditacija je pripravljena, ne? Ja, zdaj v življenju velikokrat pride do konfliktov. In veliko konfliktov se konča z zamerami. Ampak z zamero postavimo neko blokado, ki do nas in ki preprečuje, da bi lahko do nas prišla ljubezen. Tako da je zelo pomembno spuščanje negativnih vezi, spuščanje zamer. In ja, v ta namen sem pripravila tudi meditacijo. In to bo tudi, ta tema bo tudi del dogodka. Super.
Aurora, kaj boš, ko odrasteš? Vendarle si še najstnica, zgodna najstnica. Zelo bi se rada ukvarjala z duhovnostjo, rada bi imela seanse, pomagala ljudem, kolikor jim pač lahko, ker vseeno, pa tudi če jaz ljudem predam informacije, je pa na njih, kaj naredijo na sebi. No, sej nekaj omejeno seans izvaja že zdaj, ne? Ja, to pa že. To pa že, odlično. Kako veš, ker velikokrat tudi v naši oddaji so že govorili, ne, da ti lahko kanaliziraš ali pa govoriš z neko entiteto, z nekimi vodniki, kakorkoli že, pa ni nujno, da so dobri, so lahko tudi slabi, pa ti dajo napačne informacije ali pa te manipulirajo. Kako ti veš, recimo, da govoriš s pravimi tistimi, ki nimajo slabih namenov? Pred komunikacijo z duhovnim svetom je nujno potrebno, da prostor, v katerem smo, in vse prisotne zaščitimo z božansko ljubeznijo. Ker tako zagotovimo, tako kot si ti rekla, da so informacije samo iz ljubezni, da niso neke napačne informacije. Je pa pomembno, da se vsi prisotni strinjajo, da so zaščiteni in da so vsi v pozitivnih čustvih, torej da niso v nekem strahu, ker negativne čustva preprečujejo, da bi zaščita delovala. Ampak prihodnosti pa ne napoveduješ? To pa ne. Zato, ker niti ni nikoli prihodnost zagotovljena, pa še tako bi v bistvu na nek način preprečila njihovo učenje, ker če jim povem ljudem vse odločitve vnaprej, ne bodo imeli priložnosti, da na sebi delajo, da se učijo in se odločajo sami. Torej, je potem sporočilo, da ljudje ne vedo, kaj bo v prihodnosti? Boljš, da ne? Boljš, da ne. Boljš, da ne. Z mnogo dušami si že komunicirala z ljudmi, ki so prišli do tebe preko naključij in ključev po pomoč. So vse duše dobre? Ja, v bistvu ja. Vse duše izvirajo iz božanske ljubezni, samo da so se nekatere zgubile na poti svojega učenja. Torej, nekatere so se zaradi različnih razlogov, so jih prevzela negativna čustva in niso tam, kjer bi mogle biti, niso v domu božanske ljubezni. Ampak tudi tem dušam se da pomagati, spet začutiti ljubezen. Kaj pa ljudje dobijo, recimo, vidiš te vpoglede v prejšnja življenja, ne? In včasih vidiš tudi zelo neprijetne stvari, kot so, ne vem, samomori, umori in tako naprej. Tudi to poveš, tudi to skomuniciraš, je tudi za tem nek višji namen, smisel, neko učenje? Ja, definitivno. Recimo, tudi strah se lahko iz prejšnjega življenja prenese in sicer recimo s takšnimi težkimi dogodki. In tudi z zavedanjem vzroka za ta strah se strah sprosti in sčasoma tudi izgine. Pa marsikakšne negativne vezi, tudi zamere se lahko prenesejo iz takšnih dogodkov, iz prejšnjih življenj. Zato je velikokrat pomembno, da slišimo, kaj se je zgodilo, ker tako nam je marsikaj bolj jasno. Se spustijo zadeve. Knjiga Nauki življenja in duše, tukaj so pravzaprav zajeti tvoji vpogledi? Ja, najprej v prvem delu knjige opisujem svoje duhovno učenje. V drugem delu knjige pa opisujem videnja preteklih življenj posameznikov in na koncu vsakega poglavja je tudi njegov nauk. Wow, kristalna dimenzija, mami, polet. Nekaj si rekla, da bi tudi želela prebrati svoje knjige. Ja, prebrala bi en odlomek in potem tudi en nauk. Ok, super, kar izvoli. Spet sem ves dan razmišljala o Arnoldu in v večerni meditaciji odšla v duhovni svet h Greti. Pokazala mi je kamen in vprašala, kaj je to? Nenavadno vprašanje, saj se mi je zdel odgovor logičen. Odgovorila sem, to je kamen. Presenečena sem bila, ko se je nasmehnila in odkimala z razlago. To je ljubezen.
Vse, kar vidiš, je narejeno iz ljubezni. Če hočeš zdraviti z ljubeznijo, na stvari ne glej zemeljsko, ampak duhovno. Ponovila je vprašanje, le da je tokrat kazala na rastlino. Povedala sem, da je to ljubezen in da se pri zdravljenju uporablja ljubezen, toda ne lastna, saj ljubezen nobenega utelešenega bitja ni popolna. Na zemlji smo zato, da se izpopolnimo. Greta je bila zadovoljna z odgovorom. En nauk bi bil pa še, oziroma del nauka, da lahko nekomu pomagamo, moramo najprej izpopolniti sebe. Pomagati z ljubeznijo in pri tem verjeti vase ter v druge, ki so v božanski ljubezni. Zaupajmo sebi in svojemu pravemu jazu. Naj se naše misli obrnejo iz fizičnega sveta v svet čistosti ter popolnosti, božanske ljubezni, saj to smo in za večno bomo. Torej, je to res, ko pravijo, da je Zemlja v bistvu kot ena velika učilnica za duše? Ja, točno tako. Na Zemlji smo zato, da se učimo. In ko je naše učenje izpopolnjeno, duša tudi opravlja svoje naloge. Duša pred utelešenjem v bistvu se s svetom starešin in duhovnim vodnikom pogovori o izbiri telesa in učenja. Izbere si, s katerimi dušami bi tudi rada sodelovala. Naprimer si izbere družinske člane ali pa prijatelje. Te duše lahko potrdijo ali zavrnejo učenje na Zemlji. V nič niso prisiljene. Niso prisiljene, da se bojo mogale z drugimi dušami utelesiti. Se pravi, tudi mučitelje smo si izbrali sami za učitelje? Ja, v bistvu smo si. Vse si izberemo sami. Vse si izberemo sami. Mislim, to te precej opolnomoči, ne? V tem smislu, pa si vse sam izbral, pa mogoče ni tako slabo. Ja, ker vse si izberemo zato, da se naučimo nekaj iz tega. Ne bi se mogli veliko naučiti, če bi bilo življenje samo lepo. Ti si rekla, da si pri 9 letih začela meditirati. Ja. To je bila tvoja želja ali so te prisilili? Moja želja, ker jaz, ko sem začela videvati, ko sem imela videnja, sem veliko več želela o tem izvedeti. Moji starši so pa že prej meditirali in tako sem pač staršem povedala in se je meditacija začela. In sem uživala v tem, da sem nove informacije izvedela. Rada to počnem. Fajn, super. Veliko ljudi se mi zdi, da v tem času je začelo meditirati, tako da je to definitivno dobro? Ja, definitivno je. Krasno. Jaz se zelo veselim te meditacije, ki jo pripravljaš in zelo se veselim tega, da bom videla, kako izjemno žensko boš odrasla, glede na to, kako neverjetno poslanstvo imaš. Tvoja zgodba je hollywoodska, ampak se dogaja tukaj v Sloveniji. Neverjetno. Imaš še kakšno posebno sporočilo za gledalce? Ja, vse, kar je okrog nas, je iz božanske ljubezni. In pomembno je, da ne glede na to, kaj se nam zgodi in kakšni so ljudje okrog nas, ostanemo v božanski ljubezni in jo čutimo. Da ne padamo v strah, ne? Ja. Tako, v naši družbi je bila Aurora Anima Mea, tudi intervju z njo in tudi njeno knjigo, o njeni knjigi lahko več izveste na www.klepetobkavi.si, kot tudi o njeni posebni meditaciji in vsem ostalemu. Spremljali jo bomo in hvaležni smo, da smo danes lahko predstavili to izjemno slovensko zgodbo.